Okrog 200 tisoč evrov so v Kostanjevici namenili za ureditev novega postajališča z vso potrebno infrastrukturo. Obiskovalci so nad prostorom v neposredni bližini dolenjske lepotice Krke navdušeni. Ja, vrhunsko, boljš skor ne bi mogel biti. Izstopa v pozitivo, sigura. Novo postajališče so pohvalili tudi v skupini treh avtodomarjev z Štajerske. Z avtodomi kar precej potujemo, zdaj smo ravno prišli, prvi vtis pa je zelo, zelo lep. Popolnoma primerno za nas, bom rekel, ko se izogibamo kempom, tako da infrastrukturo je urejena, kaj narečemo, primerno. Na postajališču, predvidenim za 12 vozil, je bilo v minulih tednih še precej več obiskovalcev kot ob našem obisku. Po sprostitvi prepovedi gibanja med občinami je bilo denimo v Kostanjevici sočasno celo več kot 30 avtodomarjev. Lokacija je vrhunska, potem izvedba je tudi topa, ne. Ne vem, lahko bi tudi celo kasirali, ker mislim, da bi z veseljem vsi plačali. Plačilo parkirnine zaenkrat ni predvideno, kako bo v nadaljevanju, bo pokazal čas, pojasnjuje župan. So pa tamkajšnji občinski svetniki na zadnji redni seji sprejeli odlok o javnem parkirišču za avtodome, ki določa pravila, ceniko oskrbe in tudi sankcije v primeru kršitev na postajališču. Mi hočemo zagotoviti vsaj na občini, da imajo ti avtodomari svoje parkirišče, da ne zasedajo drugi. Ker opažamo, da se pripeljajo iz cele Slovenije ljudje, turisti, parkirajo na prostori za avtodome, ki ni na to namenjen. Ne? Nadzor bo izvajal medobčinski inšpektorat, kršitev pravil pa bo denarnico lahko stanšalo za 80 evrov. Tudi zaradi izjemnega obiska v Kostanjevici že razmišljajo o širitvi postajališča. Saj, ki imamo občinsko zemljišče, sicer ga ni veliko, da bomo nekako probali čim več tega spraviti na to mesto. Ne? S postajališčem, kjer bodo v prihodnje brško ne primorani red zagotavljati tudi zdvižno zapornico, so v Kostanjevici pomembno nadgradili že sedaj pestro turistično ponudbo.